Sosedski obračun druge slovenske lige Sod med domačo Bistrico in ekipo Nove KBM Branik 2 iz Maribora so sebi oprit obrnile odbojkarice Štajerske prestolnice. Po nekaj več kot uro trajajočem srečanju so zmago s 3-0 in prvenstvene točke odnesle domov Mariborčanke. Domačinkam so prepustile 45 točk in tako nize dobile na 25-16, 25-15 in 25-14. Kaj za vas pomeni tale zmaga v Slovenski Bistrici? Nič, samo to, da nismo izgubili nobene točke in smo ostali na lestvici tako, kot stojimo na drugem mestu trenutno. Varovanke Marka Pongračiča so vse tri nize vstopile z veliko borbenostjo in željo po čim boljšem rezultatu. Že dolga klop je bila velik motiv za vse tiste, ki so vstopile v igro v tem srečanju. Super je, več podpore na klopi in tudi treningi so zato boljši in zato lahko bolje gradimo na svoji igri in tudi vzdušje je zato boljše. Dobro tekmo kljub porazu je odigrala Brina Rahle, ki je z dobrimi zaključki na mreži pokazala, da ko se bo ekipa še bolje igrala, bo lahko parirala tudi tako renomirani ekipi, kot je Nova KBM 2. V igri so Bistričanke največ točk izgubile prav na sprejemu, ki pa tudi ni bil ključen v tem porazu. Nasprotnice so res boljše in tudi više, zato je tudi težje v polju. Imela smo nekaj težav v polju, da smo se zmenili od katera žoga, ampak ne glede na to se mi zdi, da smo se vseeno potrudili in da smo določene dele dobro odigrali in samo upamo na najboljše na naslednji tekmi. V prvem nizu, ki so ga dobile gostje, je nekaj lepih točk dosegla Lara Zelko, odlična pa je bila v bloku Maša Bauman. V drugem je največje delo opravila Lira Pukl-Verdel. Udarci z druge linije so bili nerešljiva uganka za gostiteljice. Bolj razigran pa je bil tretji niz in predvsem še bolj borben z domače strani. Po 1-1 je bilo 7-7. Škornikova je lepo zaključila na mreži. Rajhova je servisom dosegla 8. točko za 8-8. Verdelova in Mazeva pa sta naredili odločilno razliko 20-12 in dobljen tretji odločilni niz 25-14 in nove prvenstvene točke. Bilo je malo boljše kot zadnjič, ko smo bile tukaj, smo zadnjič en set izgubile, tako da smo danes probali popraviti napake, ki smo jih zadnjič delale. Imeli smo tudi malo boljši sprejem, zato je bilo tudi malo vse boljše. Pričakovan poraz Bistričank ni tako boleč, kajti gostje so igrana ekipa, od katere se lahko naše igralke samo veliko naučijo in dobijo motiv za nadaljevanje prvenstvenih obračunov, ki bodo že kar odločilni in kar vroči za potrditev ekipe tudi za novo sezono med drugoligašicami. Zdaj imamo še eno tekmo z Zrečami, ki ni tako pomembna, potem pa imamo en vikend pauze in potem pa pridejo te pomembne tekme, za katere se bomo mogli res potruditi, da jih zmagamo in mislim, da nam lahko to tudi pač uspe.